Ausstellung s klicajem je bil zmerom klic k razstavam Laibach Kunst, tako je tudi na tokratni razstavi, ki je po eni strani informativne narave, je nekakšna samorefleksija ali pa samozgodovinjenje, hkrati pa je tudi uprizoritev ali pa ponovna uprizoritev zgodnjih razstav, ki so se zgodile tudi v istih prostorih v galeriji Škuc od leta 1982, 83 do 84. Ta razstava reprezentira vse te zgodne razstave skozi različne postopke, a ne? Skozi rekonstrukcijo, novo konstrukcijo, skozi ponovno uporabo in pa tudi skozi predrugačenje. Razstava je nekako sestavljena tako, da imamo eno množico plakatov, ki pravzaprav najbolj uprizorijo ta, to atmosfero, to vzdušje, ki je bilo takrat v zgodnjih 80-ih letih v teh prostorih v okviru tako imenovane ljubljanske alternativne scene. Imamo tukaj tudi instalacije, ki jih lahko imenujemo Xerox instalacije, ki poskušajo prikazati tudi, kako se je takrat uporabljal Xerox, a ne? Oziroma fotokopirni tisk, ki je imel popolnoma druge značilnosti, kot jih ima danes. To pomeni, da je bilo to zaporedno fotokopiranje je prineslo neke velike spremembe v podobi. Poleg tega se tukaj uporablja tudi pozitiv, negativ in to so instalacije, ki so pravzaprav enake, kot so bile. Potem pa imamo predrugačenje, ki je tukaj za mano, recimo. To so pa druga značilnost za Laibach je bila ta, da so, seveda oni so imenovali svojo metodo retroavantgarda. Za njo je bilo značilno apropriacija oziroma prirastitev izbranih, že izdelanih podob in potem montaža teh podob skupaj še z drugimi in z določenimi intervencijami oziroma, bi rekla, označevanji z nekimi značilnimi znaki Laibacha. Ali je to bil napis Laibach, ali je to bil križ ali pa križ v zobatem kolesu. In to se pravi, oni so utemeljevali svojo prakso zelo veliko na tem, čemu bi lahko rekli, podobe, ki jih lahko reproduciramo, ki jih lahko kot enake pač množimo, ne? In so uporabljali grafike, slikarja in grafika Janeza Kneza, na katere so pač svoje intervencije vključevali. In na tej razstavi imamo neko predrugačenje tega principa oziroma te metode, postopka, kjer imamo določene stvari, imamo en izrez in potem se ta izrez v spodnjem delu, v nizu, se ta izrez v bistvu poveča. Tako da so tukaj neke izločitve iz neke, bi rekla, celote dana. Skupina Laibach originalno izhaja iz vizualne prakse. Skratka, najprej so zares bile razstave in vizualna dela. Šele potem, kasneje, se je dodajala glasba. Za nas je bilo pomembno v bistvu kombinacija obojega. Kombinacija pop kulture, kombinacija visoke kulture, kombinacija zgodovine umetnosti. Skratka, veliko svojih osnovnih inspiracij smo dejansko črpali iz zgodovine umetnosti, takšen je bil tudi naš osnovni princip delovanja. Te naše zgodni, naši zgodni koncerti, recimo, in razstave so bile kombinacije obojega, ne?
zgodovina umetnosti je bil ta bazen osnovnih inspiracij in pa seveda tudi popkultura. Laibach se je ustanovil leta 1980 uradno v Trbovljah 1. junija 1980. Prva naša, recimo, coming out akcija je bila septembra v Trbovljah istega leta in praktično prva, recimo, akcija umetnostna, če hočeš, je bila plakatna akcija lepljenja Trbovelj z našimi zgodnimi plakati, ki so napovedovali koncert, ki naj bi se zgodil v Delavskem domu in zaradi različnih razlogov, predvsem pa tudi zaradi tega, ker je lokalna oblast se odločila, da zadeva ni primerna, je bil ta dogodek v bistvu zaustavljen oziroma prepovedan. Prve razstave so se pozneje zgodile leta 1981 v galeriji SKC v Beogradu in pa seveda v galeriji Škuc leta 82, 83, 84. To so bile praktično enodnevne razstave Laibach Kunsta in v zagrebški galeriji Proširjeni mediji, PM. In ta razstava, na kateri smo zdaj, je v bistvu v nekem smislu rekonstrukcija teh zgodnih razstav s približno istimi deli, ki so se tudi takrat razstavljali. Laibach je takrat definiral, postavil je par manifestov, principov dela, svojega lastnega estetskega dela in tako naprej. In med ostalim je z razstavo v Škucu leta 1982 postavil princip monumentalne retroavangarde. To je skratka termin, ki ga je Laibach uvedel. In ko je pozneje leta 1983 prišlo do prepovedi Laibacha, je v nekem smislu so se nam pridružile ostale skupine, ki so takrat že funkcionirale oziroma so bile v procesu ustanavljanja. To je slikarska skupina Irvin, gledališka skupina gledališče sester Scipiona Nasice in še neke še ostale skupine. In takrat smo se odločili, da ustanovimo v nekem smislu mal nekak širši, večji Laibach, ki se mu je rekli takrat Neue Slovenische Kunst. Nova slovenska umetnost z referencami na zgodovinsko slovensko umetniško gibanje Junge Slovenische Kunst. Takrat je seveda bil dogovor med skupinami takšen, da je Laibach dejansko nek estetski in ideološki center Neue Slovenische Kunsta in takrat je Laibach tudi postavil v bistvu svojo produkcijo na razpolago vsem ostalim, v nadaljno predelavo, v nadaljno interpretacijo, kar se je tudi uspešno zgodilo in dogajalo v naslednjih, recimo, 10 letih do približno leta 1992, ko se je z razpadom takratne Jugoslavije in pa z ustanovitvijo države NSK kompletna ta scena, to sodelovanje premaknilo na nek drugačen nivo. Laibach ni bil nikoli politično angažirana skupina, ne. Naša osnovna dejavnost je bila pa seveda poskus analize odnosa med umetnostjo in ideologijo, med kulturo in politiko. To je bilo nekje presečišče našega delovanja, nikoli pa nismo bili angažirani v tem smislu, kao aha, mi si pa zdaj želimo vzpostaviti nek drug družbeni red, drug sistem. Ne, od tega smo bili vedno distancirani in se nismo spuščali v konkretno politično dejavnost. Ne. Smo se pa seveda ukvarjali z jezikom politike in v odnosu do kulture, do umetnosti in tako naprej. In to je tisto, kar nas je zanimalo. Imamo na razstavi tudi posebno sobo,
ki je posvečena članu Laibacha, Tomažu Hostniku. Tam je dost poznan njegov avtoportret, hkrati pa je tudi število slik, ki jih pravzaprav lahko javnost prvič vidi. Na splošno je ta razstava mišljena tudi za vse tiste mlajše, recimo, ki niso teh razstav videli in ki poznajo Laibach mogoče predvsem kot glasbeno skupino po njihovih koncertih, po ploščah, po uvidkih plošč, mogoče še po videospotih. Tako da ta likovna oziroma vizualna produkcija je bila vedno zelo formativna za skupino Laibach. Vedno se je uporabljal za to produkcijo izraz Laibachkunst in je poleg kseroksa in poleg tega visokega tiska oziroma bi rekla lesorezov in glinorezov so tudi izdelovali slike in v zadnjem prostoru imamo verjetno doslej največje število slik v enem prostoru. Ne glede na to, ali so te slike originali tako imenovani, ali so narejene poznejše kopije, je to en zbir njihovih, bi rekla, motivov, teh montaž, ki so zelo značilne za njih, kjer lahko govorimo o tem, da se kombinira tako estetske kot miselne koncepte, kot umetnostne koncepte skupaj, za katere bi lahko rekli tudi, da so v protislovju. In ta protislovja, ta naracija, ki se iz teh protislovji lahko razbira, je zmerom odvisna od sprejemnika. To se pravi od tega, koliko ima on znanja o zgodovini umetnosti, o sodobni umetnosti, o umetniških postopkih, tudi o tem, kaj je to apropriacija, ki je postala že v 80-ih letih počasi en tak poseben postopek v umetnostnem svetu, do tega, da je pravzaprav to križanje različnih motivov, tematike in različnih postopkov, da je to nekaj, kar je takrat bil totalen novum in je to ostalo za Laibachkunst tudi značilno še zmerom. Na en način so to, ki, kot sem rekla, imamo miselne, estetske in umetnostne sisteme, ki pravzaprav ustvarjajo nek specifičen svet, bi rekla Laibachkunsta, prepoznaven, ki pa se lahko še zmerom razvija. Ne? Kot rečeno, Laibach je črpal svoje osnovne inspiracije iz zgodovine umetnosti. Klasičen primer je recimo ta instalacija tule za nami, ki se reče multipliciran metalec z Monarchom de Glen, z Monarchom iz Glena, to je znamenita slika Monarch of the Glen, znamenita slika Sir Edwina Lancerja, ki je nekako v zgodovini postala neke vrste ikona, ikonična slika, podobna sliki Leonardo da Vinci-ja Mona Lisa. Originalno je slika bila naročena, zgornji dom parlamenta je zaprosil slikarja Edwina Lancerja, da naslika to sliko za zgornji dom parlamenta. On je naslikal, Monarch of the Glen je originalni naslov te slike in mislim, da zgornji dom parlamenta te slike ni hotel plačati in je Sir Edwin Lancer to sliko prodal
mislim, da škotski pošti, nekaj v tem smislu. Skratka, kar nekrat je postala ta slika zaščitni znak škotske pošte, postala je zaščitni znak raznih, ne vem, viskijev, Glenfiddich recimo in tako naprej. Skratka, postala je nekak popartističen izdelek sam po sebi. Ne? Med ostalem jo je leta, mislim, da 1964, je Paul McCartney, član skupine Beatles, zaprosil svojega kolega Petra Blakea, angleškega popartističnega slikarja, da bi naredil kopijo te slike za pač Paul McCartney, zato da bi imel to sliko doma nad ognjiščem. Kar je Peter Blake tudi naredil, ne, takrat. In je napisal Sir Peter Blake, after Monarch of the Glen, Sir Edwin Lancerja na sliki. To je en tak znamenit primer takrat. Ne. Leta 82 je Laibach praktično naredil to isto gesto. In to je ta slika, originalna, ki jo lahko vidite, to je v bistvu na sliku Tomaš Hostnik. V bistvu kopijo po Sir Edwin Lancerju, Monarch of the Glen. In to smo postavili na to inštalacijo, ki je tudi leta 82 tu obstajala. V tej kombinaciji z multipliciranim delovcem, skratka z neko ikono, iz drugega konteksta. In to je šlo za kombinacijo različnih kontekstov. Ne. Skratka, na eni strani imamo multipliciranega delavca, ki je bil heroj recimo v socialistični, komunistični produkciji, na drugi strani imamo pa ikonično sliko, ki se v bistvu tudi v sami zgodovini nekako multiplicira. Naslednja znamenita predelava te iste slike je se zgodila v začetku 90-ih let, ko je znameniti angleški dizajner Peter Saville, on je predelal v bistvu tokrat sliko Petra Blakea, kopijo Petra Blakea in je iz tega ustvaril original. Skratka, podpisal pa se je Peter Saville, after Peter Blake, after Sir Edwin Lancer. Ne? In tukaj je v bistvu neka podobna logika, kot je recimo pri multipliciranju delavcev, ne? Te ikone delavcev. Mi smo originalno to ikono delavca recimo z metodo fotokopirnega stroja razmnoževali od prve kopije do zadnje kopije. Zadeva se je kopirala tako, da je vsaka naslednja kopija je bila v bistvu kopirana iz prejšnje kopije in tako, da se vidi v bistvu, kako je vsaka kopija v nekem smislu unikat, vsaka kopija je v tem kontekstu nek original. No? Tukaj se zdaj približno tudi vidi, kako se ta kopija multiplicira in dobi novo vsebino in tako naprej.